Ajde, Mare, dalje. Hello, vsi skupaj, to sem jaz, Alen Podlesnik, uradni unboxer Republike Slovenije. In vedno bolj se mi zdi, da sem tudi uradni botanik Republike Slovenije. Hvala, ker z mano raziskujete old school mobitele. Danes vam bom pokazal par legendarnih. Ampak še prej, dejte roke tako. A vidite to? To je trislet zapestnica. Jaz jo imam, zakaj ne bi imel še vi? Itak je za ston, dal vam jo bojo v katerem kol telekomovem centru, če jim prinesete en tak en star mobitel, ki ga ne rabite več in se vam vala popredali. A ni boljš, da ga dajo oni reciklirati, kot da ga imate vi doma in ga ne rabite? Ja. Pravilni odgovor je, je boljš. To je to, ljudje, gremo na revjuje. Mare, vrš mi prvega. Maxon Carry Phone, 2,5 kg. Drugače sem pa o tem mobitelu posnel cel video, link imate spodaj v opisu. Mare, dalje. Flip phone. Mobitela lahko odpreš na ful različnih načinov. Ampak Motorola je leta 96 rekla ne. Mi jih bomo odpirali. Kole. Legenda. Gremo dalje. Nokia 3310, we meet again. Ne uničljiv mobitel. Drugače, to je tudi edini mobitel. Od vseh teh, ki smo jih v vseh petih videih pogledali, ki dejansko po 20 letih še vedno dela, noter je nova SIM kartica, kar pomeni, da se dejansko da z njim tudi klicati. Halo? Jaz sem bil. Legenda, mwah. Dalje. Ija, HTC. Škoda, da jih ne delajo več. Že kar nekaj časa v bistvu HTC ne dela pametnih telefonov. Kar zdaj oni delajo, so VR očala. Jaz osebno sem imel 3 HTC-je. Desire, One X in One. In zakon so bili zato, ker so to bili res prvi prav za res kvalitetni mobiteli na dotik in ta Android verzija njihova, ta njihov skin je meni osebno še vedno en izmed najlepših. Legenda! Dalje! Ja, brez tega pa ne gre, ne? iPhone 3G. Ne čisto prvi iPhone, ampak ta prvi iPhone, ki je dejansko imel že App Store, pa aplikacije, pa message, pa te stvari. Tako da iPhone je legenda, zato ker je pač iPhone. Vem, kaj se zdaj sprašujete, Alen. Ja, kje sta pa čukec, pa kje je regla? V mojem predalu. Imata svoj video. In je link spodaj v opisu, tako da poglejte ju. Spodaj v komentar mi pa napište, glede na to, da imamo tukaj tudi enega Androida, pa en iOS, za katero ekipo vi igrate in zakaj. Še ena stvar, lajkat video, pa naročite se na kanal.